godini Makedonci, kada i da ste. Za mnogo godini moj narode na Makedonija. Za ljubav svega da nazdravime, ljubav golema. Za večna da i vide srećata na Makedonija. Ljubav golema i neprebolena. Danes je v Vinici v Makedoniji prav slovesen dan. No, gospod Štefan Pavlinjek, skupina Roto iz Murske Sobote je odprla novo tovarno, tokrat v Makedoniji. S kakšnimi cilji? Moram vedeti, da smo mi v Makedoniji prisotni že 6 let. Delali smo v najetih prostorih in praktično smo kupovali našo eno lepo firmo, makedonsko, z vsemi pogoji, ki bi jih mi rabili za delo, vendar ni se išlo. V Makedoniji so včasih čudne stvari in odločili smo se za svojo tovarno. Danes smo zgradili na tej lokaciji, ki je izredno lepa, novo tovarno, ki praktično nam je v ponos. Je ponos tudi, kot je danes bilo povedano, Makedoniji in seveda tudi tej okolici. In naši cilji so v tem, da proizvajamo tam, ki imamo tudi dobro prodajo. Mi smo v lanskem letu 40% dvignili prodajo na teh trgih, to je Makedonija, Bolgarija, Grčija, Turčija, Albanija in začnemo voziti tudi v Izrael. Izračunali smo, da se splača vlagati, dolgoročno se splača vlagati, tudi cena delovne sile je tu, cena delovne sile je tudi za 40-50% cenejša kot v Sloveniji in seveda tudi lepo je, da skoristimo ta potencial in tudi kot slovenska firma odtod vozimo v države, kjer bi praktično zaradi transporta izpadli. Koliko ljudi zdaj zaposluje skupina Roto? Skupina Roto ima 250 zaposlenih, je pa to visokoproduktivna proizvodnja, kjer se stvarno izdela izdelkov, ki jih pač treba potem tudi prodati. Nam je važno tržišče in približujemo se tržišču. Če povem, da smo začeli samo na makedonskem trgu, da danes obvladujemo res vse trge, Bolgarija, Romunija, Grčija, Turčija in tudi v Izrael, je to stvar, kjer praktično iz Slovenije ne moreš servisirati. Najširša proizvodnja pa je v soboški tovarni. Ne vem, če je ravno najširša, najbolj specialna, najbolj zahtevni izdelki. Vse tam delamo za KTM, za Westfalijo, delamo za Ferretija, Azimuta, Pershiga, tudi Elana, tudi Adrije. To so stvari, ki so tehnološko zelo zahtevne in seveda tam pa moraš imeti močno kontrolo in seveda tudi močno dobro usposobljene ljudi in tudi najnovejšo opremo. Delamo vsi približno enako. Opremo, ki malo zastarijo, damo nekam na jug, damo tudi lažje izdelke in seveda potem se ta oprema tam še enkrat amortizira in seveda tisto tržišče za tisti asortiment artiklov je pa potem še sigurno najboljše. In koliko ljudi bo zaposlenih v viniški tovarni in kaj vse bodo izdelovali? Tu imamo, hitro bomo prišli do 30 ljudi in nove opreme, kar pomeni, da v tržiščih, kjer je dober potencial prodaje, nima smisla delati za starimi stroji, ampak se splača najnovejše stroje investirati in potem tudi na stroških gledati se najcenejše. In mislim, da pa bomo kar hitro to številko 30 presegli. Tu v Makedoniji se začne uvajati tudi ekologija. To je čistilne naprave, ki v Sloveniji, Hrvaški in po Evropi dobro tržimo. To so jaški za kanalizacijo, to so lovilci maščob in ta program je perspektive. Mi imamo v načrtu še €1 milijon financirati v naslednjem obdobju v fazo proizvodov za ekologijo in mislim, da bo to kar uspešna stvar. Ovde merak od srca izgore, ovde vino to duši otvori, ovde molite se za ljubenje, čija vreme to ne zagube. Za
mnogo godini Makedonci nade i da ste. Za mnogo godini moj narode na Makedonija. Svoj ljubav svega danas zdravi me, ljubav golema. Za večna da i vide srećata na Makedonija. Ljubav golema, i neprebolega. Ljubav golema, za Makedonija. Spoštovani gospod vicepremijer, spoštovani gospod veleposlanik, spoštovani gospod župan, spoštovani naši visoki gostje. Na vabilu smo napisali, uspelo nam je. In moram pošteno povedati, da nam je uspelo po 6 letih nastopa na makedonskem tržišču odpreti takšno lepo tovarno evropskega kova in seveda tovarno, ki bo proizvajala in že proizvaja izdelke, ki bodo šli po celem svetu. Začeli smo na marketinškem nastopu na makedonskem, to na sosednjih tržišči, preselili smo proizvodnjo in danes odpiramo novo tovarno. Danes ni težko dobiti denar za novo tovarno, danes ni težko kupiti opremo, danes ni težko biti direktor v taki tovarni. Težko je najti takšnega direktorja, ki razume, in jaz sem posebno vesel, da sva z Zoranom našla skozi stičišča in seveda, da je razumel in moje ideje spravil tudi v realnost. Slovenski pregovor pravi, da je srečo treba deliti. Zadovoljen in srečen sem, da lahko srečo, otvoritev te firme delim z vami. Ponosen sem na delavce v tej firmi, ponosen sem na vodstvo in ponosen sem, da lahko nekako sodelujemo tudi z makedonsko vlado in veleposlaništvom in ministrstvi. V Rotu imamo svoj rek, sreča se hrabri drži. In prepričan sem, oziroma vem, da smo v Rotuju hrabri, pa to od Slovenije tudi do Makedonije. Želim, da se tu odvija varno delo, da žanjemo uspehe in da se tudi marsikdaj še družimo ob kakšni drugi pridobitvi. Zahvaliti se moram tudi veleposlaništvu Slovenije v Makedoniji za pomoč pri organizaciji, zahvaliti se moramo tudi vsem zaposlenim in seveda mojemu kolegu, gospodu Šifterju, prejšnjemu veleposlaniku, šolskemu kolegu, ki je dosti pripomogel tudi in me navdušil za investicijo v Makedoniji in upravičeno je bilo, da napravimo na tem lepem kraju Makedonije to tovarno. Želim se zahvaliti tudi svoji družini in mojim sodelavcem, ki seveda strmijo za tem, da smo uspešni. Skupina Roto je danes sestavljena iz 10 firm, od tega 4 proizvodne firme na 4 lokacijah. Imamo 250 zaposlenih in kaj je še bolj važno, imamo 4000 izdelkov, ki tržimo praktično na vse kontinente sveta, od Azije, Afrike, Amerike, Evrope in naprej. Moram povedati tudi, da dosti izdelkov iz tovarne v Vinico potuje po celem svetu. Važno je tudi, oziroma lepo mi je, ko v daljnih krajih vidimo svoj izdelek, ki nosi blagovno znamko Roto. Dovolite mi, da opravim še eno dejanje. Roto donira gasilskemu društvu Vinica gasilski avto. Nažalost nismo ga mogli pripeljati, ker so se formalne stvari na meji zakomplicirane, to bo ponedeljek, ampak bi prosil poveljnika gasilskega društva Vinica, da prevzame ključe gasilskega vozila.
No, gospod Štefan Pavlinjek, ste tudi novo izvoljeni predsednik Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Že prej ste bili na vodilnih položajih te zbornice. S kakšnimi željami in cilji boste v prihodnje vodili to zbornico? No, mislim, da je to protokolarna funkcija in da želim res povezovati ministrstvo, povezovati del gospodarstva z zbornico. Želim tudi te izkušnje, ki sem do zdaj pridobil, da grejo v korist obrtništva in podjetništva, in na tem področju praktično želim tudi gospodarsko povezovati naše obrtnike. V času krize je vsaki novi kupec, ki ga dobimo za našega člana, pomemben, in želim tudi, da navezujemo te stike, borze ponude povpraševanja. Danes lahko povem, da smo pred dnevi prišli iz Rusije, kjer smo v tovarni, ki izdeluje Lada, našli kar nekaj lepih poslov za kooperacijo, da bomo s tem sodelovali, da grem naslednji teden tudi v Nemčijo, kjer želim nemške gospodarstvenike skupaj z gospodarskim ministrom Nemčije pripeljati na celjski sejem. Danes imam ponudil tudi gospodarstvenike iz Makedonije, nekako pridobiti na celjski sejem. Celjski sejem in Obrtno-podjetniška zbornica ima neko funkcijo gospodarskega povezovanja med gospodarstveniki, podjetniki na eni strani in na drugi strani. Saj gospodarska kriza ni nič drugega v bistvu kot zmanjšanje naročil. Tako da mislim, da v tej funkciji bom koristil obrtništvo, bom vse svoje stvari, vse svoje veze, naveze in vse svoj potencial dal na razpolago, da bomo obrtniki Slovenije in podjetniki globalizirali to, kaj delamo, kajti danes je globalizacija slovenskega gospodarstva nujna. Mi moramo iti na nove trge in moramo iti z lastnimi, z svojimi produkti tja, kjer lahko to tudi prodamo. Kaj bi želeli dejansko čim prej spremeniti ali pa kaj bi spremenili v odnosu vlade do Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, kajti vemo, da živimo v kar zaostrenih časih? No, 93 zahtev smo dali na dnevi slovenske obrti. Danes mora država najprej rešiti plačilno nedisciplino, katastrofalno, delo na črno, sivo ekonomijo, zakone v smislu stečaja. To so stvari, ki nas danes, ko je kruta realnost, da eni propadajo, tudi boli. Plačilna nedisciplina je nevzdržna, takšna kot je zdaj. Ljudje, podjetniki nimajo več denarja za proizvodnjo, nimajo denarja za financiranje proizvodnje. Na drugi strani imamo ogromno dolgov do velikih podjetij, predvsem v gradbeništvu, in država nemo gleda, kako to stvar dan za dnem obrtniki propadajo. Mi pritiskamo na vlado, pritiskamo tudi na spremembo zakonodaje, uzakonjati hočemo določene plačilne roke. Upam, da bo vlada v tej krizi napravila tudi socialni pakt z delojemalskimi in delodajalskimi tudi svojimi stvarmi, kajti brez tega, da vsi nekaj stisnemo, vsi nekomu se odpovemo, država Slovenije ne bo mogla polniti proračuna, ne bo mogla servisirati te nore sociale, ki smo jo v Sloveniji tudi napravili. Vi ste na čelu skupine Roto iz Murske Sobote. Odprli ste tovarno v Vinici v Makedoniji. Če bi primerjali stanje za vlaganja v Makedoniji s slovenskim stanjem, kaj bi rekli? Kakšni pogoji so tu v primerjavi s Slovenijo? Nič novega. Približno enaki. Krediti so malo mogoče po eni strani dražji, je pa dejstvo, da vsi imajo neko željo ti pomagati pri tem, pomagati pri investiranju, pomagati tudi pri pridobivanju stvari, ki jih je tudi vlada, ima več stvari odprti za podporo podjetništva. Drugače pa najprej moraš pri sebi obračunati in potem se odločiti, ali si zrel na ta trg, ali imaš dovolj potencijala, ali vidiš profit v tem trgu, na koncu vsi delamo za profit, ali vidiš tudi veliki plasma tega, ali pa vidiš mogoče tudi rešitev za svojo stvar, kajti vsi tisti, ki zahodne Evrope niso selili proizvodnjo nekam drugam, so glavne že propadli. Slovenci moramo seliti določene artikle, tiste, ki morajo biti cenovno nižji nekam drugam. Moramo izgubiti predsodke, da se tam slabo dela. Tu se dela dobro, plače so normalne, kvaliteta pa ljudi je pa zelo, zelo dobra. Marsikateri obrtnik in podjetnik v Sloveniji tarna. Vi dokazujete, da se vam izplača vlagati, se širiti. Kakšen recept ponujate
vsem drugim, ki nekako jokajo in tarnajo. Mi na Obrtni podjetniški zbornici organiziramo ogromno matchmakingov, borz ponudejo povpraševanja. Res, pridružiti se treba tem prizadevanjem, treba čitati tudi obrtnika in seveda iti z nami okrog in potem videti, kje si, kam si. Včasih tudi med tistimi, ki smo nekje na kakšni borzi, najdemo med sabo delo. Tako da ni samo delo navzven, delo je tudi, rešitev je tudi med nami sami domači, ki se premalo poznamo. Hvala lepa. Pravite, da je treba brati tudi obrtnika, po novem tudi gledati Obrtno TV. Tudi Obrtno TV, zelo pohvalno. Hvala lepa. Zagorica, vodica, na